Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Z nemškim predsednikom sva se pogovarjala o več temah. Seveda nisva mogla mimo današnjih protestov kmetov, ki se odvijajo po več nemških mestih, tudi v Berlinu. Nekako slika kaže podobo splošnega nezadovoljstva v Evropi, zato bo izjemno, izjemno pomembno, da se evropskih volitev udeleži čim več, predvsem mladih. Spregovorila sva tudi o Ukrajini, oba se strinjava, da je treba Ukrajini pomagati še naprej in da se ta konflikt seveda čim prej konča. Kar se tiče Palestine in Izraela, sem nemškega predsednika seznanila s slovenskim stališčem. Gre nedvomno za prekomerno uporabo sile strani Izraela. Treba je najti rešitev v obliki dveh držav, tudi Nemčija se s to rešitvijo strinja. Tudi v tem konfliktu je pomembno, da se ta čim prej konča. Predsednik Steinmeier nam je zaželel uspešno delo v varnostnem svetu. Končala pa sva seveda z bolj lahkotno temo z evropskim rokometnim prvenstvom. Če se Slovenija in Nemčija, ki je v polfinalu ali finalu srečata, bova vsak navijala za svoj tim.